Sploh ne znam prešteti, toliko se je prišlo danes. Dobro večer, dobrodošli na razstavi. Danes dvojno praznujemo. Ne? In sicer najprej praznujemo to, da so nas obiskale domače živali v taki pravi maniri, v pravi velikosti. Drugič pa proslavljamo Vinkov osebni jubilej. Vinko praznuje nekaj let svoje mladosti, tako da mu iz srca čestitam, Vinko. Evo, dolgo pričakovana razstava, ko sva se z Vinkom prvič menila, kaj bo na razstavi in tako, ne, niti oddelač nisem pričakoval, da se bo zgodilo to, oziroma, da je to to. Ne. Tako da, ker sem navdušen vizualc, ker sem pač lovc na podobe, tako kot Vinko in vsi likovniki, je to edinstvena razstava, ki se je zgodila, veste, ne vem, kako bi to rekel, ne iz muzeja, ne iz biologije, ne iz prirodoslovja, recimo, ne, ampak iz likovne umetnosti. Tako da ne jemati teh podob kot, ne vem kaj, povečave živali, ampak nekaj drugega. To bo zdaj le midva povedati. Tukaj imamo še njegov laboratorij, to si tudi pogledajte. Težko je seveda vse našteti in tako naprej, ne? Ampak to je tisto, ki daje take podobe. Bova malo razvozlala. Vinko, prosim, se kar usedeva. Bolj bliz, daš mikrofon, da se bo slišal. Torej, najprej povej, kako je bilo na praznovanju? Obletnice. Tako kot na vsaki antični bilo posebno. Bliži daš, prosim. Ja, leta grejo tako. Likar sem se valo potral, pa sem tele prebivalce, ki jih vidite tle okrog, opazoval. Sicer na pač en drugačen način, ne? Ampak podoben sem pa že doživljal, kot še zdaj doživljam. Ne? Kada pač opazujem tele naše hišne oziroma domače živali. Ne? Bliži, da je mikrofon. Vse te žužki so sami prišli, meni jih sploh nisem iskal. Jih je po vrtu polhan in če se malo sedeš za kakšne pol urce na vrt, te takoj obiščejo. Ne? Pridejo pa tudi med kosilom, lahko iz stropa dol, se kakšen pajk pojav, ne, in ti nad krožnikom se ostal, pa ga seveda moraš potem odnesti ven. In tako sem enega belega pajka, ki ga prej nisem še nikoli videl, pa pol poznaj tudi, ne, odnesel potem v bel tulipan in sem ga pa še kakšne tri tedne fotografiral v živo tudi. Ne. Pa se je tulipan obletil, pa ni bilo več tulipana, pa ne pajka, ampak je se preselil na sosedem tulipan in je bil še... Bliži moraš držati mikrofon, čist bliži. Nekaj časa, sva imela še malo konverzacije. Daj mogoče malo več povej, no. Ti si slikar. V resnici se ta današnja razstava ali pa današnja postavitev začne na teli naslovni steni, ko pridemo noter, ne, imaš serijo modrih sličic oziroma takih zelo zanimivih podob. A so te sličice ali pa ta serija iztek
tvojega slikanja, preden si prišel na, na to. Ali je to samo navezava na tisto, da si sicer slikar, ampak delaš tudi pogovore s domačimi živalmi? Ja, nema še vsazga malo. Ko je kar 50 let že slikaš, se tudi malo utrudeš oziroma naveličaš. No, kaj sem, baterije se polnijo, pa se praznijo in tako. Imam take cikluse. Ne? Enkrat me pač neka stvar zelo zanima, pa počas pojenja, pa se kaj drugega najde. Ne? Skratka, vedno je pri meni prva stvar čudenje. To je začetek vsega, izhaja pa seveda iz gledanja, ne? In pol kasnej iz videnja. To je pravzaprav percepcija. Ne? Mi, ki smo vizualni tipi, ne? Pač gledamo in tudi razmišljamo in čutimo stvari in jih vse pač predelujemo in predelavamo. Pa potem spet ven vračamo na likovn način nazaj kot neko informacijo preko teh svojih produktov, se ponovno vrnejo v svetlobo. Iz svetlobe pridejo stvari, ne? Osnova je vedno svetloba, to je pač elektromagnetno valovanje. Tako pač znanstveniki to tolmačijo, ne? Lahko so pa to tudi neki delci, fotoni. In to je začetek vsega. Ne? Ta pojav, ne, fenomen svetlobe povzroči vse to, kar potem kasneje nastane. Ne? Gre pa tako, ne? Najprej, ko mi gledamo, se pravi, imamo nek imamo vidni aparat oči, ne, v katerega prihaja svetloba in prva stvar je pozornost. Ne? Nekaj te izbudi pozornost. Ta pozornost je ponovat nekaj, kar se giblje, pa ne glede, kje je bolj na periferiji ali pa v sredini, jo to zadeva najprej opazimo. Potem so kontrasti, ne? Nekaj mora biti zelo kontrastno, da ločimo od ozadja. Ne? In še cel kup nekih takih, pa vas nam s tem delektrujo. Skratka, s pozornosti pride potem na čudenje. Ne? Ampak to je že pojav, ki se zgodi v naših možganih. Ta signal gre pač prek oči v možgane in tam imamo seveda 200 milijard celic, kjer ima vsaka celica približno 10 tisoč povezav z vsemi ostalimi. Ne? In tam se pač ta čarovnija potem daja. Ne? Vse je pravzaprav v nekih električnih impulzih, ne? Ampak kako pa kaj, zakaj gre, mogoče določeni znanstveniki že malo vejo, ampak to je primerjavi s tem, kar se v resnici dogaja, še zelo malo oziroma. Najbrž ne bom kaj vsega vedela, ne? Tako da je to tudi neke vrste čarovnija in neke vrste čudenja. Ne? Če tega ni, potem stvar ni zanimiva. Ne, in tudi ni interesantna, se pravi, ne, je banalna, no, in mora biti nekaj, kar privlači, kar pritegne, kar čudi, ker le v tem primeru malo postanemo pred, ali je to zdaj nek predmet, ali je neko bitje, ali je to, recimo, slika, fotografija, karkoli, ne. Mora imeti en ta naboj osebne. Zdaj, to uporabljajo slikarje in tudi fotografije. Zdaj, s fotografijo se bolj intenzivno ukvarja mogoče 10 let, ker sem šele
pozen urdajo, ne, da se danes fotografija tudi lepo in tudi močno izražati. Ni fotografija sam nek dokument, ne, nek pač primeš... Beleženje. Ja, tako je, sam nek bežen zapis, ne, ampak je tudi lahko močno izraženo sredstvo. Žal sem to malo prepozen. Gotovo, ne, ker mi že malo zmanjkuje časa. Daj vam nidva mogoče zdajle se ustaviti pri tistem momentu, ko si čopiče zamenjal z objektivi, lučkami, tole mašinerijo tukaj. Dobar, to ni bilo kar naenkrat. Ne. To počas nastaja, ko se odpirajo vprašanja, ko se ne porajajo odgovori. Ne. Ampak mogoče bi opisal pa tist moment, kdaj si odložil paleto, pa čopiče fizično in šel v to. In se odločil in se rekel, 200% vrgu v iskanje podobe za čudenje, ki je seveda bilo sproti nenehoma prisotno. To ni bilo naenkrat, ne. Pač, to se pač izmenično dogaja. Je pa recimo, če tako približno rečem, pred 10 leti, ne. Samo se nisem še s makrofotografijo ukvarjal, ne, ampak sem takrat začel malo fotografirati krajino in sicer me je eno zimo potegnila megla, sneg in me ta, breko, te podobe prikrite snegom in še zameglene z meglo in potem te sončne svetlobe, ki prihajajo iz se ne ve kje, ker sonca ne videti, ampak skratka sneg in megla prekriva vse nepotrebne stvari, ki bi sicer, če bi jih pač predstavil tudi na sliki, bi motile. Tako da imaš že neko naravno selekcijo, ti se sama ta podoba zreducirana, kakršno tudi običajno slikari delajo, ne, je že tako rekoč tam. Ne. In zato lahko uporabiš kar fotoaparat in imaš že sliko tako rekoč narejeno. Ne. Sam jo moš pa seveda videti. Ker, zdaj, ni to dost, da sam pritiskaš na fotoaparat, ampak sliko je treba prej že videti. Ne. No, ampak recimo zdaj, ko imaš to možnost, ne, včas je bilo, rečemo, pred 40 leti, ne, se je vse posnelo na film, ne, ali bi to dia, negativ, ali pač plošče, karkoli, ne. Zdaj je to še vedno, ne, ampak imaš možnost velikih količin fotografij narediti, ne, če greš mogoče na to, da boš pol izbral, ne, da pritisneš, ne, celo fotoaparat imaš, kot on, kar se stiska, ti sam stojiš, pa, ne, pa mu rečeš, zdaj pa naredi 10 v sržerju, ne, pa bomo videli, kjera bo ta prava. Pa vmes menja svetlobo oziroma odprto zaslonke, itd. čase in tako. Ne. To je bila ena možnost, ne, ko si rekel 10 let, recimo zadnjih 10 let je možnost digitalnega beleženja svetlobe, ne, zelo dobra, ne, ali pa zelo razširjena. Ja, nedvomno tehnologija je šla toliko naprej in je olajšala, recimo, ne sam, mislim, predvsem fotografom, pa kameramanom, filmarjem, ne, ogromno nekih početi je bilo včasih v temnicah, ne, kad danes odpadejo, ne, kad se zgodijo ali
v računalniku, kasneje, ne, najnovejši fotoaparati imajo pa že vse to noter, ne, tako da praktično, ampak ga moš pa seveda dobro poznati, ker je pa spet problem, ker je tisoč enih programčkov noter in moš točen vedeti, kaj hočeš in potem to tudi znotraj tega, te mašine najdeti, ne, ker je spet kar je en problem. Ne. Tako da po moje, da je en takle nov aparat, ki ga kupiš, rabiš kar ene, dve, tri leta del. Da ga spoznaš. Tako je. Pa ne vodila moraš študirati skozi. Ja. Začetka zelo, sicer daš vse na avtomatiko, ne, pa pač te pride, pride. Ja. Ampak kdaj, če pa hočeš kakšne specialne zadeve. Omenil si, da tako čist bežno, ne, mimo grede, da imaš pol pač opravka še s računalnikom, ne, seveda. Ja. Pač računalnik je stroj, ki procesira digitalne podatke ali pa digitalizira podatke, ki jih je dobil iz mogoče narave, naravnega okolja in tako, ne. Daj malo piš tole, ne, takrat, ko si mi povedal, ne, kako, kakšne težave so pri procesiranju ali pa pri povečavah ali pa pri izdelavi, recimo, tisko printu takale fotke. To malo piš. Prosim. Ja, to je pač zdaj tehnologija, ne, sicer ja. Moj rekel, osnovni pogled ali pa zaradi česar sem šel v to, ni bila sama tehnologija, ne, ampak hočeš, nočeš, jo moš obvladati, če hočeš čim prej prije do tizga, ker naj bi na koncu bilo. Ne. Zdaj, če grem kar na makrofotografijo, je bilo včasih, pravzaprav te stvari, ki jih tle zdaj vidite, ne morate videti z lastnimi očmi, tako kot so tukaj predstavljene, ker je vmes, da je do tega prišlo, je vmes lahko tudi 100 in več fotk, ki se izdružuje v eno samo. To je pa predvsem zaradi optike, objektivov oziroma samih povečav, pač fizično zahteva, da ti narediš več fotk, kjer ima vsaka svojo izostreno točko in potem se te točke počas premikajo, recimo, če slikaš recimo en obraz, pa da je najbližja točka nos, ne, pa če hočeš začeti z nosom, ne, z najbližjo točko potem premikaš, narediš posnetek, pa premakneš ostrino, se pravi objektiv, fizično, ali pa recimo, če bi se sam premikal, recimo, objekt ali pa tretirant. Se 2 mikrona v desno, pa pol mikrona v gor. Tako, ja, gre recimo po stotinkah približno, odvisen od povečav, pa od objektivov, pa vsega tega. Po zelo majhnih zamikih se ostrina premika, ne, in tač štepaš to toliko časa, dokler naprejdeš do tiste točke, kjer se ti zdi, da je pač zadnja še ostra. Ne. No, ampak do tega spoznanja te privede kaj? To, da hočeš recimo to, kar si posnel, natisnt, pa pride ven razmazana fotka ali kaj? Ja, seveda. Probaš, ne, pač to so pač probe. Pa seveda tudi meseci, pa lahko rečem tudi leta. Izkušnje, ne, ti pač potem te vodijo naprej, ne, kako stvari izboljšati, če hočeš iti naprej, ne, se pomikaš. Ne. Ker začetek ti je en izziv, ne, en rezultat je, ne, ampak vidiš, da še ni čist dobro. Ne. To je tako, kot če bi strelil v eno tarčo, ne, pa prvič jo niti ne zadaneš, drugič je nekje v obrobju, potem pa gre počas preke sredin. Ne. Ampak, kol pa ne boš čist točno sredino zadel. Kje si ti zdaj, recimo? Kako ocenjuješ to, tvojo pozicijo glede zdaj na to? Zdaj vem, kje je tarčo, pa kje je sredina. Zdaj, kdaj bom pa zadel, pa res ne vem. Najbrž mi bo zmanjka časa. Ko že govoriva o času, ne,
kako se pojavljajo teli tvoji portretiranci pa prijatelji, ne, ki so v resnici skozi z nami, ne, to so, vse to so domače živali. Ne. Ja. To imamo vse v hišah, okrog hiš, celo kakšna v posto pride. Tudi, ja. Si rekel, da v juhcov, ne, na ja, tem, ja, se je ostalo. Tudi, to se zgodi. Ne. No. Sam, ne vem, to se ne bi že prej tudi dogajalo, ampak ko se enkrat, recimo, profesionalno začneš ukvarjati s temi stvarmi, jih šele opaziš. Prej gre lahko to čist men tebe. Ne. Hodeš po eni ulici, ne vem, že 20-30 let pa kakšnega drevesa sploh ne opaziš. Ne. Enkrat ga pa vidiš. Sploh, če se vam ga zaletiš. Mislim, nekaj se mora zgoditi, zdaj točno ne vem, kaj se je zgodilo, ne, če to, na to namiguješ. Ne, ne, ne. Nekako se to počas dogaja, no, ne vem. Ja. Nimam enega tazga odgovora. Daj mi pa mogoče tako zastavljeno. Kje si pa s slikarstvom? Ali si čist nikjer, ali kljub vsemu še? Bolj na koncu sem še, ne, ampak se sem že rekel, da sem se manj doveličil. Uh-huh. Ker slikarstvo počas ti postane neka rutina, neki konstrukti, na ki jih pač sicer kar naprej neki izboljšuješ, pa dodeluješ, pa si neke nove stvari izmišljuješ, ne, ker pač tako čutiš, ne, osebe, ne, ker se ti spreminjaš, se mora tudi tisto, kar počneš. Tako da, kaj sem, nekako se že kar kad začneš, že kar veš, kako boš končal, ne. Če pač neke stvari toliko časa obravnavaš, ne. To ni več tistega čudenja takšnega, ne. Daj, če malo prekineš, kakšen mesec, dva ali pa pol leta, ne, ali pa tudi en let, da nič ne delaš, nič ne slikaš, pa se ti to v zadju nabere in pol enkrat bruhne ven, moš pa vse ostale stvari spustiti pa pogledati, kaj se dogaja v glavi, ne. Ampak to pač vidiš, ko naslikaš. Ne. Je pa res, da zadnje stvari so že pa zelo reduktivne, minimalistične, so bolj grem samo v barvo, nekako popuščam ostale elemente, obliko, risbo. No, ampak te slike, ne, ki so tam na uvodni steni, ne, ja. Kdaj so ostale? Od letos. Ja. So še. Ja, grem večkrat na kakšna srečanja in tam pač, kamor pridem, se tudi kaj novega zgodi in pač drugo okolje, drugi ljudje in pač nastanejo. A si kdaj pomislil, da bi recimo pa svoj laboratorij naložil avto in se recimo na tako srečanje odpelil s tem in tam fotografiral in delal in mogoče celo kakšnega kolega slikal na ta način? Fotografiral? Ja, sem to že letos naredil. Ne, ja, letos. In sicer vsake dve leti je na Veliki planini srečanje, ne. In običajno sem pač vlekel gor platno pa barve, ne. Letos sem pa fotoaparat. In sem delal nočne posnetke, ker je bilo sob težko zdržati po noči sred smrčanja in ostalih zadev. In sem me kar presenetil, tudi mene, sem naredil nekaj posnetkov nočnih, ki pa se zgledajo na pol nočni, na pol podnevne, ker so pač dolgi časi, ne. Potrebno med dolge čase in seveda pa se pa stvari imajo. Se nabere svetlava. Ja, tako je. Podobno kot pri astrofotografiji, s tero sem se pa malo prej še ukvarjal, preden šel na makro. No, tukaj imaš še eno pripravo, verjetno je to bolj za astrofotografijo. Ja, to je kot zdaj malo za prezentacijo, ne, kaj sem inventar. Počel. Ja, ja. Zdaj tega ne
ne de, počnem več, sem pa kar ene tri leta skozi gor gledal, tako da me je že kar malo vratilo. Ampak tudi je to zanimivo, ne, in tudi podobne probleme imaš kot pri makro fotografiji. Sam tam ne zaradi ostrine, tam pač pri astrofotografiji imaš vedno na neskončnost naštimano. Ne. Pa blendo čisto odprto. Ne. Ampak je problem količina svetlobe. Ne. Je tako malo svetlobe prihaja do očesa ali pa pač do fotoaparata, da je treba pač čase zelo podaljšati, da se kaj vidi. To pa seveda pripelje tudi do novih problemov, ker se stvari, ker se zemlja vrti, ne, oziroma mi pač mislimo, da se zvezde premikajo, ne, ampak in lahko delaš tam do 15 sekund, ne, še ni nič videti, da se kaj zvezde premikajo, ne, oziroma da so zmazane, čim je pa daljši, so daljši časi, se pa to seveda zelo opasane. Zdaj, če bi imel celo noč odprt fotoaparat, pa da bi bil skozi v isto točko usmerjen, bi pač to bo take črte čez loke. Ne. Če bi imel točno v severnico usmerjen, točno v sredino, ne, bi pač to bo droge. Ampak to pač ni to. Skratka, po noč zemlja pleše, ne? In takrat mogoče tudi malo pomisliš na tole vizualsko biblijo, ki reče malo drugače od tore oziroma od stare zavezene. V začetku je bila svetlava. Ali je bila tema? Ja, to pa noben ljudi. Ja. Zdaj je pač znanstveniki pač... Dajva se orientirati mogoče malo na ta bitja. Ja. Mislim, da je zelo važno, da poveva, ali si to posnel lahko žive ali mrtve. Večina so bili mrtvi. So pa tudi žive, ne? Sam pri živih imaš problem nekaj. Ti so slabi modeli. Ja, no, oziroma se pač stalno neki se premikajo, pa se čistijo, pa ne vem, ližejo, pa tako naprej. Ker če to gledaš od bliz, pa nekaj časa, da res si skoncentriran, na nje ne opaziš, ne, pač sem, je pa ga ni, ne. Ampak v resnici pa počnejo vse sorte stvari, ki so tudi podobne našem. No ja, lej, higiena je v resnici ena od bistvenih točk civilizacije, tako rekoč. Ja, no, in ta higiena se pozna potem tudi pri fotografiranju. Ne. Ker, povej malo o tem. Ja, ker če je, recimo, žužek, insekt živ, to pomeni, da verjeten se ni traja dolg časa, ker se je čistil, ne, ker se kar naprej čistijo, ne, sploh te, ki so letalci, more krila kar naprej čistiti, da lahko letijo, ne. In seveda, tudi poseb se vse počistijo, ne. Zato so relativno čisti in jih lahko, ko jih fotografiraš in pogledaš pol te fotke, vidiš, da so kar skoraj ni nobenih prašnih delcev, ne. Ker se pa seveda dogaja, ko mrtve fotografiraš, ne, so pa običajno že precej prašni. Ne. Da je odvisno, ali jih kje najdeš, tako že več dni so nekje v enem takem okolju, ker se pač umažajo in je cel kup enih skal, kamnov po njem in ga moraš potem očistiti. Obstaja kakšna kartača? Pihati, ja, čopiči, ne. Čopič, tak nekaj čopič za akvarel, da ga malo čistiš povrh, pa ga možeš spihati, ne, če še to ni dosti. Ga daš v kakšno distilirano vodo. Za nekaj časa eni uporabljajo, tudi sem videl celo te čistilnike za nakit, ne,
delajo na te mikrovalove, no? Ja, vibrirajo, ultrazvok, ja. Po ali vse sorte, ne, tako. Eni dajo v kakšen terpentin ali pa. Daj mi povej, nad katerim bitjem ali pa nad katero lupino, no, če so pač te žužki mrtvi, ne, si bil najbolj začuden ali pa najbolj navdušen? Veš, da ne vem, vsak po svoje te fascinira, ne, zato ga pa, zato pa pritisneš pa, oziroma kar večkrat pritiskaš. Yeah, yeah. Ker če nisi navdušen, ne, če te ne začudi, greš mimo, ne, oziroma pač. Ne poteka konverzacija. Ja, tako da vsak po svoje je pač, je pa res, da so, recimo, eni, sploh te, ki so pač lovci, mesojedci, ne, sršeni in podobni, ne, ali pa bogomoljka, ne. Če to malo opazuješ, ne, ampak, kot sem že na začetku rekel, nisem hotel biti, oziroma sem se to prav čas ustavil, da nisem šel v to znanstveno, v ta znanstven pristop, da bi zdaj pa raziskal vse navade pa anatomijo teh žužkov, ker to pa ne bi, mislim, rabiš 10-20 let, da se skozi prigrizeš, ker jih je na tisoče vrsta, ne, in če bi hotel. Celo v našem mikrookolju. Ja. So pa to ene najstarejših pač kopenskih živali, letečih sploh, ne, saj večina žužkov je kar letečih, ne vsi, ne, ampak eni so zgubali krila, ampak verjetno so prvotno bili kar vsi, ne. Pa precej večji so bili, recimo, pred 400 milijoni let, ko so se pojavili, so bili nekateri neke vrste stonok, tudi več kot 2 metra, pa pol, gremo velike, pa tudi nad 50 kil so mogli imeti. Kači pastirji so bili tam nekje bliz metra, ne. Tako da, očitno so imeli dobre pogoje in so se pač povečali, tako kot so se kasneje pa tudi dinozavri na ta račun. In tudi dobro zmanjšali. Tudi, ja. Preživeli so sam najmanjši. Tako da to je lahko tudi kakšen nauk. Vprašanja publike. Glede na to, kaj nas lahko še čaka. Ne? Ja. Vprašanja publike bova predstavila za polne. Ti si že zdaj precej pred razstavo razlagal, ne? Tako da danes boš utrujen. No, ampak kljub vsemu ne moramo mimo seveda dveh vprašanj, standardnih vprašanj v naši galeriji. To je domžalsko vprašanje. Kaj je umetnost? To je skoraj nemogoče odgovoriti, ker ni obstoja nobenega aksioma, ki bi točen lahko definiral, kaj je to, ne, ampak je cel kup lahko. Zate, osebno. Ja. Zame je to pravzaprav neka analogija, ne, ki je analogija življenju samem, ne, ki predstavlja življenje, ampak na človeški način. Človek to, kar pač je okrog njega in kar je v njem, na nek svoj način, ki je njemu primeren, oziroma, ko bi rekel, svojstven, ne, oziroma pač v svojo korist, ne, stvari pač potem tudi podaja tako, da je to človeško. Ne. To pač pomeni, ne, da je mal izkrivljeno. Ne. Mal, kako ne rečem, ni čist perno. No, pol pa, lej, to drugo vprašanje, ne, se pa v resnici zelo dotika vseh teh fotografij,
To je pa debelsko vprašanje, ne? Misliš, vprašanje je iz lepe vasi. Ker lepa se skriva tudi v depa. Tudi, tako je. Kaj je lepota? Ja, lepota je pa potem... Lepota imamo tudi v naravi, ja, ne? In seveda... Pa mogoče še najbolj iz narave. Ja, iz narave se pač učimo in vse, kar smo pogruntali, vse je v naravi. Ne vem, če je kakšna stvar, ki je ni v naravi, ali pa je nismo še odkrili, ne? Ampak vse je že v naravi. Ne? Ampak to, kar je lepo, je pravzaprav se... To je pač nek občutek, ki nastane v nas, ko pač gledamo ali poslušamo ali pa okušamo ali karkoli, ne? Ker pač konzumiramo prek čutil. Kaj se zgodi pač potem znotraj? Ne? To je en občutek prijetnega. Ne? Zdaj, daj, pa zakaj je to prijetno? Ne? Je pa verjetno takrat, ko se te zakonitosti, ki pravzaprav frizirajo ves ta kozmos okrog nas in v nas, kažejo v neki harmoniji med sabo. Ne? Ko ni nobene stvari preveč, ko ne prevladuje ena preveč, ne? Ker kar pogledajte, kaj človek počne in kot neko civilizacijsko bitje, ne? Z naravo, tako je tudi potem nekaj tazga na sliki. Ne? Če niso stvari v harmoniji med sabo, ne, ko lahko preživijo vse, ne, takrat je neko skladje in tudi ta občutek je najlepši. No? Če pa se stvar podere, ne, je pa katastrofa. Ne? Se vidite, kaj se dogaja s podnebjem, ne? Z okoljem. Ja, mi bomo zdaj le, seveda, harmonično nadaljevali, ne, s praznovanjem, tako rekoč. Tako da, Vinko, ne vem, kako naj rečem, ne, lepa hvala za to darilo, ki si nam ga prinesel pokazati. Vse bomo težko prebavili reko, v tem momentu, ne, tako da jaz vas vabim, da se večkrat oglaste, pogledate, se mal kaj vprašate, ne? Recimo, odkot on mustricu, odkot pa tam je baš te šest oči, ne, ohranjenih dlak, pa ne vem kaj, tipalki in tako naprej, ne. Mogoče boste šli sto pogledati kakšno knjigo, kakšno znanstveno knjigo o tem delu našega bivanja. Vsekakor pa veselo bivamo naprej, ne, jaz se svabim malo na prigrizek, na pijačo in na veselje ob odprtju razstave. Hvala. Ne priporočam, pa da preveč brskate po knjigah. Ne? S tem bo to čudenje izginilo, ker boste najdeli neke odgovore, ki pa zaverajo čudenje. Ne? Tako da... Uživamo v časih je boljš, da meni veš, pa rajš, ker uživaš v tem, kar vidiš. Ne? Ker daš v usta. Bravo. Da ne pozabim, Peter Škrlep, mengeški fotograf, mi je precej pomagal pri zadnjih stvareh, a ne, je on tukaj, a ne. Pa tle imamo še enega fotografa, tudi iz mengeša Sršina, ki mi je tudi veliko svetoval, pa tako, skratka, brez podpore, ali pa če si čist sam, je težko se znajdeti saj na začetku. In vse pa se del časa traja. Super, hvala.
Dobro je, zdaj pa z vprašanji, malo tja, malo sem, Vinko tam imate na razpolago. Jaz sem ga vse vprašal, veliko je povedal, tako da vse to, kar sva se danes pogovarjala, ali pa kar je Vinko povedal, lahko pogledate na kanalu domžalec.si, razstave oziroma kultura, razstave, ali pa na YouTube. To bo mojstrica Simona naložila zelo malo. Že jutro do povdne vrede. Po jutro sem sigurno.